gospodje, ljubiteljice in ljubitelji košarke, pred nami je druga tekma zadnjega kvalifikacijskega turnirja projekta Basket for Kids v Sloveniji. Kajti danes Krško gosti še zadnjo postajo kvalifikacij za finalni turnir in drugo tekmo začenjata ekipi Kolpe iz Črnomlja in pa ekipa Ljubljane. Tako Kolpa kot Ljubljana se je na kvalifikacijskem turnirju pomerila tudi v lanski sezoni tekmovanja Basket for Kids. In videli bomo, da bo sta letos uspešnejša, kajti lani so tako Kolpi kot tudi Črnomlju oziroma kot tudi Ljubljani uspelo uvrstiti na veliki finale. V popolnoma oranžni športni opravi začenja se srečanje. Na drugi strani Ljubljana v belo-oranžni športni kombinaciji dresov, ki jih košarkari dobijo in imajo za stalno rabo, seveda pokličenje trenerjev z lanske sezone, so ti izjemno priljubljeni košarkari, se na projektu Basket for Kids odlično počutijo, spoznavajo nove prijatelje in se radi tudi vračajo v takšnih drugačnih oblikah temu tekmovanju, katere smo videli tudi v lanski sezoni, nekateri so letos povsem novi in lepo je srečevati znane obraze in hkrati priključevati nove. Štiri nove ekipe v primerjavi z lansko sezono v letošnji izvedbi projekta Basket for Kids. Na začetku tega tekme pa Ljubljana boljša 4-0 od tega trenutka. Preželjno čakamo prvi koš Kolpe. Dobra minuta in pol igre v prvi četrtini. 4x8 je tekmovalni sistem, da se ura ne ustavlja razen v zadnjih 2 minutah. Prodiral je košarkar številko 6, Maj Adlešič. Kaj poglejmo obe peterki, s katerima trenerja začenjata to tekmo. Ivano Pršlja, Maj Adlešič, Ivano Pršlja 4, Maj Adlešič 6, 8, Jan Malerič 13, Jure Bošnjak 14, Aljaž Mauser. Tukaj je prijazna gesta, tudi sodnika, ki bo zavezal copat mladem košarkarju, Ivano Pršli. To je eden iz načinov, kako se prikupiti sodniški dvojici ali obratno, kako se sodnik prikupi košarkarju, nekoliko šal je rečeno, vendarle. In za zabavo je seveda vedno prostor na tekmah tekmovanja Basket for Kids. Tokrat napaka košarkarjev Ljubljane in žoga za Črnomalce. Potem tudi napaka pri izvedbi avta za Ljubljano. Naj ponovim, začenjajo Kolpec Amadej Štular, Žan Luka Selan, 12, številka 14, 12 Jernej Zdovc, 8 Uroš Stepanovič in pa 5 Andraž Ulaga. Napado Črnomalcu, prve za 3 točke in uspelo zadeti dobro. Pod košem se je postavil Jan Malerič, ki vendar ni uspel zadeti in se morajo Črnomalci hitro vrniti, kajti Ljubljančini so že dokazali, da odlično igrajo iz proti napadu in to so dokazali, da tokrat zadevajo v proti napadu. In Ljubljana vodi kraj z 8 proti 6-0. Ima 8-0 je pravi rezultat na semaforju v dvorani. Imamo pokaže nekaj težav v začetku tega srečanja. Zdaj 10-0 za Ljubljano v začetku tega srečanja. Še 4 minute in do konca prve četrtine. V prvi prekinitvi to seveda čas za menjavo obeh peterk. Ljubljana igra zelo agresivno v obrambi. Prodoro je bil Aljaž Mauser. Koš ne velja, napad je potekel in tu je menjava že obljubljena strani obeh ekip, torej celotni peterki iz igrišča. In dve peterki, kot radi rečemo, na igrišče, na tej drugi tekmi. Zdaj se že kaže počasi obrisi dveh največjih favoritov na današnjem kvalifikacijskem turnirju, to smo zagotovo Ljubljana in pa ekipa Slovana. Hitro so izvajali vse skupaj
Ljubljančanin sadili u protiv napadu. Pa se bi morala bolje vraćati. Biti pazljiva, napomoviti raketu u brani. Ovdje iskati s kojeg košarka nekoga posamešnja pokriva. Tako da se gleda laže reći kod Pastoviti, kada le gledamo košarkari koji su stari 13 ali manj letin, imaju še veliko, veliko časa za svoj razvoj. Dobro su se zdaj vrnili Črnomalci in hitro u proti napad Nec Kapele. Potem dobra poteza, veliko 12 je zaključeval Matej Plut, kaj je bil nekoliko prenesmoči ob samem zaključku, no na drugi strani pa evropski korak za zaključek, kaj na koncu brez uspeha. Tukaj pa vrtele zaključuje štiko 11 Mark Fauše. Pršlja, dva brata v ekipi Kolpe, Ivano in pa Josip Pršlja, številko 4 oziroma 5. Jedno začel na začetku prečine, drugi nadaljuje v drugi polovici prve četrtine. Še slabi dve minuti do konca. Kaj se seveda ne ustavlja, številko proti nič, pa za zdaj rezultat. V Krškem na drugi tekmi tega kvalifikacijskega turnirja. Ja, preveč lahko je zdaj do Teodora prišel znova Pavše. Je na koncu zadev za nove dve točki Ljubljane. Trener Martin Stragojevič je danes prišel z ekipo, ki se ciljno uvrstitev na finalni turnir. Dejal je, da je zelo vesel, da se lahko Ljubljana že drugo leto zapored meri v tekmovanju basketa Kids in da so otroci naravnost navdušeni nad priložnostjo. Da se znova pomerijo v tem tekmovanju in preživijo res kakovosten čas v nedeljo v družbi košarke. Ne samo otroci, tudi njihovi starši, ki so, to vedno znova poudarjamo, izjemno, izjemno pomemben del razvoja vsakega mladega športnika, ne samo košarkarja, tudi katerega koli drugega, kajti njihovo razumevanje in doprinos njihovim prizadevanjem je res nepogrešljiv del razvoja mladega športnika. Zadnji minuto prve četrtine. 18 proti nič je zdaj rezultat za ekipo Ljubljane. Prepoznaja pod koš, ena osebna napaka ob metu proti košu. Ko se Pršlja se je znašel pod košem in zdaj bo imel na voljo dva prosta meta. Pršlja prekine strelski post košarkarjev Kolpe. Eno prvo natančenje so Pršljeva prišla zadev prva točka tudi za Kolpo, ki vendarle ne bo odšla brez točkovnega izkupička. Odmor v prvo in drugo četrtino, še v drugo nenatančen in zadnji napad v prvi četrtini bo pripadal košarkarjev Ljubljane. Hitro so ga zaključili. Uspela trojka, dal je Mark Pavše, skoko, dober rebor, Krise, še enkrat prodor Ljubljančan, lepo je zaključil Gašper Magister, številko 13, še 3 sekunde do konca, težko ne, tako malo se več ne bodo metali po košu, tako je in konec je prve četrtine, 20 proti 1, rezultat po 8 minutah igre. Začetek druge četrtine, druge ekme tega kvalifikacijskega turnirja v Krškem, kjer se merijo ekipe
Grškega, Slovana, Ljubljane in pa Kolpe iz Črnomlja. Kolpa in Ljubljana sta zdaj na parketu za začetek druge četrtine. Plus 21 za Ljubljančane. Padajo Črnomljalci z desne proti levi. Igra z nogo in presetirali bomo uro napada na 14 sekund. Jaž Mauser tisti je izboril malo sekundo za napad Kolpe. Maj Atešič išče prostor za prodor, odločil se je za podajo na vzven. To je Bošnjak, malo Mauser in pozabili so Črnomalci na uro, ki kaže iztek napada. Nova izgubljena žoga in priložnost za Ljubljano, da še nekoliko poniša svojo prednost. Dobro kroženje žoge, ne nazadnje tudi gibanje pri Ljubljančanih. Bojevič je dobro pripravil svoje fante, tudi oni so včeraj igrali podobno kot ekipa Slovana v mini pokalu Šparin, tudi boljši od Primorske. Slovan je na drugi strani premagal Rogaško, torej pester vikend za košarkare, ki jih gledamo danes na parketu v Krškem. Ker padel zdaj košarkarja Kolpe, kaže manjša poškodba, upamo seveda, da nič hujšega, igra prekinjena, 22-1 je rezultat. Ivano Pršlja se je znašel na tleh in upamo, da bo lahko tudi danes še nadaljeval z igro. Ivano je zdaj že na nogah, to je zaslužen aplavz na mladega košarkarja iz Črnomlja. Poiskali bomo seveda menjavo, tako bi Kolpe vstopil bo številko 9, Jaka Pečarič. Jure Bošnjak, išče prostorega soigralca, pa zdaj Atešič. Atešič nova napada, išče prostor za prodor, nikakor ga ne najde, podaja proti Mauserju. Mauser je nekoliko više od svojih vrstnikov iz Ljubljane. To bi lahko izkoristil za kakšen prodor oziroma zadeti koš iz rakete. Atešič je poizkušal za ključkom neuspešno in je že proti napad košarkarjev Ljubljane. Ja, dobro je zaključil zdaj Uroš Stjepanović. Presenetil je obrambo Črnomalcev in hitro zaključeval iz nekoliko nenavadnega položaja. Ljubljančani, da je vproti napad in zaključek strani številke 5 pri Ljubljani, to je bil Andraž Ulaga. Je lahko zadev za nove dve točki, 28-1, Mauser išče prostega soigralca, zdaj kroži žoga pri Kolpi, Atešič. Atešič podaja pod koš proti Bošnjaku. Znova Adešič, tokrat pod košem, še 4 sekunde so ostale za napad Kolpe. Prav umetati Adešič, izteka se napad, v zadnji sekundi je poizkušal, a neuspešno zaključeval in Ljubljana se je še enkrat več uspela obraniti na leta Črnomalcev. Dober prodor na drugi strani, izvrstno se je podal proti košu Jean-Luka Selan. Zadev za dve. Ja, sredi druge četrtine, čas znova za popolne menjave obeh peterk. Padajo pa uspešno znova pri Ljubljani. Vsi košarkari, ki pridejo na parket pri ljubljanskem kolektivu, so navarni za doseganje košov. Zadnji takšen je bil Igor Stjepanović, ki je zadev za dve. Njemu ekipi še številko 11, Mark Bolšev, 13, Gašper Magister.
9 Bor Krese in pa številko 4 Igor Panič. Pri četrtfinalcih pa naj v drugo četrtino nadaljujejo številko 5 Josip Pršlja, 12 Matej Plut, 11 Bor Rjavec, 7 Nejc Kapele, pa številko 10 Slavko Pršlja. Serijsko se vključujejo in temu primerno viša tudi njihova prednost pri tekmi. Ja, tudi medsebojna razlika seveda ni, oziroma razlika v koših, v točkah, ni zanemarljiva, kajti v primeru enakega izkupička zmag in porazov se potem gleda koš razlika skozi celoten turnir in ne zgolj medsebojna razlika v paru, ki je izenačen po številu zmag in porazov. Da ekipe nimajo razloga, da bi popuščale. Želimo seveda podati tudi vztrajnost pri košarkarski igri in zadnje delovanje v duhu fair playa in igranje na vso moč njihove do zadnje sekunde. Josip Pršlja vključuje za 2 točki in uspešen poizkus. Dobro je zdaj skočil Andešič, ki bodo črnalce uspeli zaključiti. Pršlja še enkrat neuspešen, naprej bo napad za Kolpo. Zanikala ga je podanja skozi celotno igrišče, a na koncu se nikdar ne ni odločil za to opcijo. Pošetno tudi neuspešen. Da se je bodil tamle tudi Igor Stepanovič nova. Z druge strani pa šel do znova v rokah Nejca Kapeleja. Žoga Igor Stepanovič na drugi strani zaključuje z dobro polaganjem z levo roko izjemna tehnika mladega košarkarja Ljubljane. Zadnji napad v prvem polčasu pripada Kolpi. Nejc Kapele, vključeval bo Kapele, blizu je bilo, na koncu mu ni uspelo zadeti in konec je prvega polčasa, 38 točk razlike v korist Ljubljane. Začeli
tretje četrtino tekmo in takoj smo prišli do prvih točk. Ljubljančani nadaljujejo v slogu, kakšen so igrali tudi v prvem polčasu. Aj 38 točk prednosti. Kako rečeno, vse štiri ekipe, ki jih danes spremljamo v Krškem, so že lani igrale v tekmovanju Basket for Kids, seveda generacije se menjajo in vedno je to nova izkušnja za posamezne košarkarje. Tukaj je trojka za Ljubljano, zadeva številko 7 za 3 Lovro Kotnik. Košarkar, ki ni dobil priložnosti v prvem polčasu. Tukaj igrava zdaj iz Kapele pri Kolpi. Nizu je bil Domen Čurk. Vendar ni uspel Ljubljančan rešiti žoge. Na drugo stran že drvi Maj Adlešič, ki gre do konca. Adlešič se počuje za 2 točki. Dobra akcija Maja Adlešiča. Kolpa je prišla do svoje 3. točke. 41 točk razlike. Pozabili so zapreti raketo, potem pa Ljubljančan nekoliko nezbrano. V začetku te 3. četrtine in Kolpa je prišla še do 1 napada. Uspel zaključiti proti napadu, pa nekoliko umirja, podložno se odpira v proti napadu. Dobro se je Kapele znašel, zaključeval, pa nekoliko premočno vrgel proti košu. A sicer pa izmed 4 kvalifikacijskih turnirjev Basket for Kids projekta v letošnji sezoni, na 3 že imamo tudi zmagovalce in posledično imamo 3 finaliste od tega trenutka v Sloveniji. To so ekipe Sežane, ekipa košarkarske šole Sani Bečirovič in pa od včeraj tudi ekipa Triglava iz Kranja. Torej, to so 3 ekipe, ki danes iščejo svojega tekmeca na zaključnem oziroma finalnem turnirju v Sloveniji. Potem pa zmagovalec slovenskega projekta Basket for Kids potuje na zaključni turnir, kjer se bo srečal s svojimi vrstniki iz vseh ostalih držav, kjer poteka to tekmovanje. To pa so države v regiji, kjer večja športna televizija Sport Klub oddaja svoje programe Hrvaška, Srbija, Črnogora, Makedonija in pa Bosna in Hercegovina. V teh državah so bili že odigrani po 4 turnirji. Zaključevali so Ljubljančani za 3, ali bodo še enkrat vrgli iz črte 6.75, kot kaže, vendar le temu ne bo tako. Domiselno je zdaj zaključeval Amadej Štular. On je dobro odigral v prvem polčasu pri Ljubljani. Težko je najti košarke, da je odigral slabo v prvem polčasu. Pri Ljubljančani, ki so zares zelo motivirani, prišli na ta turnir in na zadnje svojo moč in kakovost pokazali takoj v začetku tega srečanja. Še enkrat več, ko se je izkazal z dobro akcijo Igor Stjepanović. Adlešič in pa Kapele, košarkarje, od katerih Črnomalci največ pričakujejo. No tokrat pa tudi nekaj nesreče za Črnomalce pod košem. Žoga enostavno ni hotela skozi obroč Kapele. 3 košarkarje iz Ljubljane ob njem. Našo je prostega Pečariča. Čurk znova med Kapele. Zadnja sekunda, brez osebne napake nad Kapele. Žoga ni hotela do obroča in prosim za proti napad Ljubljane. Zdaj smo z 2. polovico 3. četrtine. Potem ukradena žoga, nepazljiv je bil tam na tej plut. Nespametno zdaj v proti napadu. Koliko prehiter Maj Adlešič izkaja osebno napako nasprotnika, sodnika. Sta uslišala njegove želje, potem pa vendarle posebna napaka pod košem in žog igra se bo nadaljevala. Brez 2 prostih metov, 2 menjava pa na strani Ljubljane, številko 13 prihaja v igro Gašper Magister,
številko 8, pa se nam bo na parketu pridružil Uroš Stjepanović. Povabi nekako ekipe, ki dobro delajo z mladimi, ki so znane po tem, da razvijajo kulturo razvoja mladih košarkarjev in zelo veseli smo, da takšni kolektivi, ko ste ne nazadnje tudi Ljubljana in pa Kolpa iz Črnomlja, sprejmejo takšne ponudbe oziroma so pripravljeni sodelovati v projektu, kakršen je basket Rokic, ki razvijamo ne toliko težno po rezultatu, temveč druženje in pa kakovostno preživeti prosti čas. Poleg tega pa seveda nas druži košarka, ljubezen do igre dobro v našem snemu žogo, ki je to prešla skozi konč pri Ljubljani. Njihova 52. točka je bila to, oziroma 50. točka za Ljubljano. Prednost je vse višja in višja. Za 45 do konca tretje četrtine. Stjepanović Uroš organizira napad Ljubljane za tri. Je poizkušal magister, neuspešno in možnost je bila v proti napadu za črno malce, ki pa so slabo zaključevali oziroma niso uspeli spraviti žoge do tistega igralca, ki so si ga želeli. Na drugi strani se vključuje dobro spolaganje Maj Adešić in postavlja sedmo točko na semafor za Kolpo. Podaja proti Petru Juriju Selanu, na drugi strani znova Uroš Stjepanović, znova Kotnik. Prvo je metati Kotnik zaradi stekajočega se napada, Uroš smo razpirili na 14 in to je napad za Črnomalce. Dobro preigravanje tokrat in potem nekoliko slabši zaključek. Maj oziroma Nec Kapele se je izkazal z izjemnim preigravanjem in se priboril pot do koša. Za tri točke, tokrat skota, neuspešen poizkus Gašperja Magistra. Da še naprej v napadu Ljubljana. Stjepanović, Stjepanović do konca in tokrat prijateljski obroč. Odboj od obroča za Uroša Stjepanovića. Je zadev za 52 proti 7, zadnjih 15 sekund tretje četrtine. Čas zaključevati izgubljena žoga potočno za proti napad. Peter Juri Selan je tisti, ki je potegnil proti napad, potem pa Ljubljančan ni uspelo zaključiti. Konec je tretje četrtine, prednost Ljubljane znaša 45 točk. Prednost košarkarjev Ljubljane nas vodi v zadnjo četrtino tekme, druge tekme tega četrtega kvalifikacijskega turnirja projekta Basket Rokic Kolpa iz Črnomlja. Se
meri z Ljubljano in Ljubljana trenutno vodi s 45 točkami razlike. Nekaj podobnega smo videli tudi v prvi tekmi današnjega dne, ko je visoko s 55 točkami razlike Slovan ugnal domačine iz Krškega. In Ljubljana je zdaj zadela iz proti napada, črnomalci pa še naprej. Prizadevajo seveda nekoliko znižati razliko. Sanja v morebitni zmagi so seveda preteklost, tako te bo. Črnomalci, tako kot Krčani v prvi tekmi, pokazali obilo borbenosti in želje po dobri igri, zdaj nekoliko več gibanja v napadu. Potrebno bo iti tudi proti košu, še 2 sekundi sta na voljo za kolpo in zamudili so Belokranjci. Znova zaključek tega napada. Varnost je absolutno na prvem mestu, Ljubljana nadaljuje z napadom. A dobro, dvojna podaja in sprehod do koša, ki pa ga ni uspel doseči. Vendarle košarkar se lahko dovede, Bor Krese. Imel se za glavo, zaveda se, da bi seveda takšne priložnosti morali izkoriščiti za koš. A dobra ideja tudi na strani črnomalcev, nekoliko slabša izvedba. Proti napadu pa tokrat zelo zanesljiv Jean-Luca Selan. Tam napadati Ljubljančane. Selan zdaj za 3 točke žoga enostavno ni hotela skozi obroč, a še vedno napad za Ljubljano. 5 minut in pol do konca tekme, vprašanje je še kakšna bo končna razlika. Ta je dobro zadevo številko 11, Mark Povše. Rekli izjemna igra varovanca trenerja Matica Dragojeviča, ki imajo jasen igralni načrt, dobro igra, agresivna igra v obrambi in potem hitro potekniti v napad in zaključevati. Gleda še vedno daleč od obroča, zdaj je uspel teči. Dobar zaključek tudi za črnomalce, tokrat številko 11, Bor Rjavec zaključil za 2 točki, tokrat dobra akcija tudi strani črnomalcev. Osr. Konca, tokrat je lepo zaključil, sem dejal, da lahko Aljaž Mauser morda večkrat stopil nekoliko bliže in skušal zaključevati. Ljubljana tokrat vrača z metom nekoliko večje razdalje. Igor Parič je poizkušal, zdaj dobro skočil v napado in pomeša se na koncu Jean-Luca Selan, ki pobral odbito žogo in vse skupaj pa rešuje Mark Povše z novim zadetim metom za 2 točki. Dvojna menjava na eni in na drugi strani. Kapele in pa Adlešič prihajata v igro pri Kolpi. Na drugi strani Peter Juri Selan in pa posede Lovro Kotnik na igrišču pri Ljubljani. Thank you.
napada za Kolpoš, 10 sekund za napad belokranjske ekipe. Ne znamo potem, da dobro vzgaja mlade košarkarje, da ima širokega nabora košarkarjev na izbiro, vedno sodeluje kot s vsemi starostnimi kategorijami tekmovanjih pod okriljem Košarkarske zveze Slovenije. Razvija košarko na tem delu Slovenije. Zadnje v Črnomlju svojo kariero začel nekdani slovenski reprezentant Alen Omić. Tukaj dokaz, da lahko v manjših krajih v Sloveniji nastane zelo dobre košarkarske zgodbe. 2 minute in 40 sekund do konca tekme druge današnjega kvalifikacijskega turnirja. Je Ljubljana v proti napadu, tokrat je bil Igor Panič spretnejši od branilcev kranjske ekipe. Tudi poslava podajanja žoga pripada Ljubljani. Zgura se tam Maj Andešič, nova menjava pri Kolpi. Vstopil bo Matej Plut, številko 12, iz igre pa Josip Pršlja. Bili smo v zadnji 2 minuti te tekme. Takšna trojka brez kosti bi lahko rekli. Zdaj zadev za Ljubljano, številko 9, Bor Krese. Je predmet za 3 točke. 69 proti 11. Tako korist Ljubljane, ki se bo tukaj zagotovo nesljivo prišla do prve zmage na našem turnirju. Torej, Slovan in pa Ljubljana bosta oba vknjižila prvo zmago na svoji prvi tekmi. Medsebojna tekma teh dveh ekip prihaja v petem krogu, če lahko temu tako rečemo, je peta na vrsti na današnjem sporedu. Naslednja tekma po krajši otvoritvi, v kateri se bosta pomenila ekipi Krškega in pa Ljubljane, potem sledi tekma med Slovanom in pa Kolpo in potem, kolikor se bo vse nadaljevalo, tako kot smo videli v teh uvodnih dveh srečanjih, peta tekma med Ljubljanom in Slovanom, ki bo odločila tudi v potniku na finalni turnir. Vse stilke seveda za to predstavo tudi košarkarjem iz Črnomlja, ki so se dobro borili in prikazali največ, kar so v tem trenutku lahko. Česa zameriti. Zatrudno 11 točk na današnjem srečanju, še 24 sekund do konca. Kvadar Kapele, pa zdaj je pod koš na tej plut, ki bi uspel zaključiti. Nova hodnika proti napadu Ljubljana je hitro stekla, pa pa so se tokrat vrnili. Akcija na koncu uspešnejši Ljubljančani, Jernej Zdovc je tisti, ki je zaključil. Ljubljana 72 proti 11 za Ljubljančane. Končni rezultat, ki so torej prišli do prve zmage na današnjem kvalifikacijskem turnirju v Krškem.